Najprej iskrene čestitke za osvojitev naslova evropskega informatika. Hvala. Za take rezultate je potrebno veliko vztrajnosti, odrekanja in na zadnje tudi dober timski duh. No. Pa me zanima, če so vam le te lastnosti pomoč tudi, ko ste ob napornih treningih in tekmah še študirali na fakulteti za elektrotehniko, kjer ste mimo grede dokončali uspešno prvostopno študijo. Ja, res je, pač skozi šport se naučiš veliko enih, lahko rečemo, lepih stvari, ki ti pomagajo in pri športu in pri študiju. Predvsem so to disciplina, red, veliko enega odrekanja zaradi tega, ker pač časa definitivno nimaš pri dveh treningih ali pa enemu treningu na dan, plus študiju, kjer so predavanja in večina vaj obveznih, tako da za mene je bilo to res ena taka zelo, sicer zelo naporna izkušnja, ampak sem vesel, da sem to lahko dal skos. Hvala. Ampak je bilo kar naporno, no, moraš biti z glavo skozi pri stvari, ne smeš se sprostiti, moraš imeti porihtane stvari zaradi tega, ker časa ti zmanjka. Ko je enkrat, ne vem, konc faksa, moraš ti takoj na trening, po treningu pa je ura, ne vem, 10 zvečer in takrat sem mogel jaz delati za faks in res pridejo časi, ki je zelo težko in moraš biti zelo discipliniran in vedeti, zakaj to delaš in mislim, da v tej zgodbi je najbolj pomemben, da imaš cilj in zame je bil ta cilj dokončati študij, ker pač mi je to veliko pomenil in to me je nekaj gnalo skozi vse to. Drugače pa odbojka je timski šport in kot vrhunski odbojkar imate bogate izkušnje tudi v tem področju, pa me zanima, če menite, da se timska izkušnja in timski duh pomembni poleg skupinskem športu tudi mogoče v poslu? Ja, se je res zanimivo. Jaz sem se glih z mojim bratom pogovarjal, ki je zdaj lih prevzel naše družinsko podjetje in so se lih to pogovarjala, da mu je bilo to najbolj všeč zaradi tega, ker je videl, da konc koncev vsakič, ki je težko tudi v podjetju, pač te reši ekipa zaradi tega, ker ko je, ne vem, treba nek deadline ujet, bo ekipa tista, ki bo stopila skupaj pa rekla, ok, bomo zdaj delali malo več, pa ne vem, bomo delali čez naš delovnik sem zato, da bomo dokončali neko stvar in je rekel, da prav spoštuje to, da vidi, da se je vedel že prej, ampak da tako, kot smo mi pokazali pa vse to z ekipo letos, da to da tudi misliti verjetno veliko podjetnikom in ti lahko po mojem tudi v poslu zelo veliko pomaga. No. Sploh v kakšnih večjih podjetjih, kjer je to še toliko manj vidno, kjer je toliko veliko ljudi itd. In so pomembne te skupine, da dobro delajo. No. V enem izmed intervjujev v preteklosti, ko ste še študirali, ste omenili, da vas študij veseli in da tudi zaradi tega niste šli prej v tujino, ko ste ga želeli dokončati. Pa me zanima, če se mogoče spovedujete z mislijo, da bi v prihodnosti študije nadaljevali tudi v drugi stopni ali pa ne vem kako mogoče nameravate ta znanja, ki ste jih pridobili, uporabiti v prihodnje. Ja, definitivno sem razmišljal o tem. Razmišljal sem že preden sem zaključil, da bi ga nadaljeval, ampak je bilo, mislim, da kar prava odločitev, da sem šel v tujino, ker je moja karjera zdaj veliko zelo napredvala, ker sem šel v tujino. Ampak ja, stalno imam to v glavi, da ko bom enkrat verjetno zaključil svojo športno kariero, da bom potem ali šel v elektrotehniko ali pa mogoče povezal to elektrotehniko še s kakšnim biznisom ali pa managementom, da bi to lahko vse skupaj uporabil potem v neki širši zgodbi zaradi tega, ker samo elektrotehnika mogoče mi ne bi prišla tako prav v temu, kar si jaz točno želim delati. Mi je pa zelo všeč, ker se naučiš razmišljati kot inženir in ti da neko znanje, kjer se naučiš reševati probleme, ki je, mislim, da je zelo nepogrešljivo pri poslu. Hvala.
Zdaj, kot vrhunski športnik ste vzor mnogim mladim, kot alumni fakultete elektrotehniko, pa tudi marsikateremu našemu študentu. Pa, kaj bi rekli, kaj je recept za uspeh? Kaj je recept za vaš uspeh pri vas? Ja, jaz tako, kot sem že prej rekel, jaz mislim, da moraš imeti definirane cilje, zaradi tega, ker imaš definirane cilje, je vse lažje, zaradi tega, ker veš, kaj moraš narediti, da dosežeš ta cilj in veš, kaj moraš narediti, je recept zelo lahek, moraš samo to delati. No. Je pa res, da moraš biti tudi discipliniran, moraš vedeti, da brez nekega resnega dela tudi ne bo kar prišel uspeh in to, da smo mi, ne vem, osvojili recimo srebro, se mogoče enim zdi, a v 14 dneh ste vi osvojili srebro, ne, ma mi smo trenirali 5 mesecev za to, pa prej še, ne vem, 4-5 let za to, ker smo postajali ekipa vedno boljša in tako naprej. Tako da moraš biti predan svojemu delu in kad te nekaj veseli, je pot do uspeha veliko lažja. In torej dijaka, ki jih zanima inženirstvo, tehnika, bi priporočili jih tudi elektrotehnike? Ja, definitivno. Jaz vsakmu, ki ga to veseli, ki ga veseli neko reševanje problemov, ki ga veseli spoznavati nove tehnologije in vse to, se mi zdi, da je elektrotehnika res en zelo lep študij, tako da, če jih zanima, se definitivno lahko vpišejo na elektrotehniko, samo morajo pa vedeti, da tam bojo rabili delati. Super, najlepša hvala. Aj, nekaj, veselim. Nekaj.